Evo, se opravičujeva za zamudo. Imeli smo tehnične težave, sva probala ena kamera, ni šans, da bi jo spravila v red. Tako da, kar na hitar, z nami danes je Grega Bole, poklican profesionalen kolesar. Zdaj si v Sloveniji že nekaj cajta, drugače pa dirkaš zadnje leto v Dubaju, ostalo bo pa še povedala. Povejte, prosim, če se naj slišiš, napišite v komentar, slišiš se ne slišiš, samo to, da bova vedla. Najprej se bi še enkrat zahvalil sponzorju, se pravi Velobaru iz Trnovega. Kolesarske runde se tam dogajajo, kolesarski servis imate tam Mirsad pa Petra. Tako da pridite, pokažite se, kaj dobrega spite, pa povejte, pa je to to. Vsako sredo pa soboto pa mislim, da štarta runda od tam. Je za vse kolesarje, se pravi prav za nekih uni, ki se hočete orang napihvati, žal ne bo v redu, vsi ostali pa lepo povabljeni. Evo, Grega, oh, tole je pa bilo zdaj, se ga so do zamudela. 10 minut, jaz še enkrat se vsem opravičujem. Kako si? V redu, super, hvala ti. Evo, jaz si bom sam še na hitro nekaj šel zapiti iskati, pa kamero dal še malo bližje, tako da se bo oba dva malo bližje videli. Dej mi povej, kako si ti sploh začel? Najprej gremo z vsemi čez, se pravi, kako so sploh štartali v kolesarski svet. Meni si že malo povedal, da si začel v bistvu bolj s hokejem, ampak še za vse ostale, ki ne vejo. Evo, kar govori, jaz bom pa še malo nastavil. Ja, hokej je bil tisti prvi šport moj, kar je tudi normalen za Gorenjca z Bleda in okolice. Tako da v bistvu sem začel, mislim, da me je moj oče peljal nekje, ko sem v 6 let. Sem prvič začel s treningi hokejskimi, dolgo časa sem bil hokejist. Potem pa vmes, nekje pri 12 letih, je bil moj oče trener v kolesarskem klubu Bled, tako da me je vzel s sabo na treninge. Pa se je pa začela še kolesarska pot, nekje do 17, 18 leta sem oboje vlekel, potem pa se odločil za kolo. Kako pa to, da te je kolo bolj prepričal kot hokej? Najprej eno poškodbo sem mu sem jo staknil v Chicagu s hokejsko. Sem mu zrušene vse vrtence. Takrat sem, mislim, da ene par mesecev nisem smel sploh hokeja igrati, nič, tako da. Pa hokej, težko zdaj govorim, kaj, kako, kaj, zakaj, ampak bil je kolesarstvo pol na koncu tistka. So bile individualne zmage, pokali, medalje, nekako. Ti si ta hokej pol že kar orang, to pa nisem vedel, da če si bil, mislim, če ste bili internacionalno, če si bil v Chicagu, da si tam staknil, kaj, tam si imel kakšno Ja, hokej je bili smo z tekmovanja? mislim, da s hokejskim klubom, pa z reprezentanco ali pa z Bledom, takrat se ne spomnim točno. Pač bilo pohane na turnirju smo imeli kot mladi, no, bili smo pač po celem svetu v teh hokejskih državah, a ne. Večinoma pa tukaj okoli, pa v Rusijo smo tudi šli, pa mislim, da je bilo tam en velik turnir tudi v Quebecu za te mlade. Kanada. Ja. Reš, vprašam. Ja, bova šla mi, da tole takoj naprej, samo da jaz danes poganenih tehničnih težav. Se pravi, vprašali to si na kolo, se pravi, ti si istočasno si dirkal in pač še hokej igral, se Ja, v pravi, si bistvu sta mogel bila biti. športa, ki ste pač nista prikrivala, ne? Aha, Pač se pravi, si po zimi si zimsko hokej. letno, Pa, se pravi, si v bistvu poleti si bil že tako dober, da si videl, da so ti rezultati, ki si jih dosegel,
da te lahko že, rečemo, pripeljajo nekam. Ali je to bilo še vse čist za hobi? Ali si že razmišljal pač karijere naprej? Težko rečem, ko sem takrat razmišljal, ampak... Ok. Jaz sem gledal, da si ti začel uradno karijero pa Rogu, pa si se pa zelo hiter že naslednjo sezono, uradno, da ne vem, koliko je v njih cajtih, pa si se pa zelo hiter predstavil že k Savi. In si bil pri Savi, pa si bil pa... pa si šel pa 2010, oziroma 2009 si šel pa v tujino. Uradno sem začel na Bledu, eno? Do... Ok. V Rog sem šel mlajši mladinc po moje. Ali pa starejš, zdaj pa se ne spomnim točno. Ali za en let mlajši mladinc, ali pa starejš mladinc. Po moje starejš mladinc sem šel. Starejš mladinc sem šel v Rog, ja. Pa pa do 23 let v Savo. Pa Save v Adrio. Ok. Z Adrije pol opro. V tujino. V bistvu si že 2010 si že podpisal za Lampre, ki je bila World Tour ekipa, ki je v bistvu to je ta najvišji. Ja, v bistvu prej je bila 2009, sem bil ta nova ekipa Mika Chips je bila, professional, okay. V Italiji. Ki je pol nekje sred sezone se je pač vse skup zaprl, finančnih težav. In takrat sem šel pol še za pol leta v Adrijo, pa hkrati sem pa že za Lampre podpisal. In kakšen je ta preskok, ki greš iz, ker to si bil praktičen starejši mladinca, si bil že elit, ki si podpisal za... Ne, jaz sem bil že ven iz, mislim, sem bil 24 let star. Aha, se pravi, ja. Prvo let, ki si bil zunaj. Tako je. Sem za une cajte ni tako, kot je danes, ampak za une cajte je bilo to kar hiter. Ja, včasih je bilo vse drugače, včasih mladincev se sploh ni gledalo, ne? Ja. Ker če bi se mladince gledali, pol bi Slovenci vsi imeli pogodbe, tako. Prej, ne vem, koliko se te sliši. No sej pač v, ja, v tem... Ja, drugi časi so bili tudi, če zdaj pogledaš, ni več kolesarjo neki velik starih, a ne, v samo World Touru, a ne. Ja, mislim... Včasih se je rekel, da so bile pač zlata leta po 30, a ne, tam ja. Nekje, do 35. Ja. Zdaj očitno so, ker z mladincev bolj zlata leta. Ne, ker pač teh ta mladih novih je noro velik, ne. Ja. Pač so, pa to so vsi zelo, zelo dobri. Pač to je tako, ja. Da so praktičen ta mlajši zdaj krujijo, kada, bom tako rekel, kada se skoraj nimajo noče za naučiti. Pač pride, ker včasih se mi zdi že, ne vem, meni se mi zdi, da taka zelo zanimivo pot je imel Mohorič. Kaj je začel, pač on je zmagal svetovno, ne, dvakrat zapored, pa je pa prišel med profije, pa v bistvu ni bilo koliko, 5 let, praktičen ni bilo nega, če ne še več, ni bilo nega pravilnega rezultata, ne. Ja, lahko je dosti rizik to, ne, za mladega kolesarja, ne, zdaj, pač mi vidimo tiste, ki uspejo, ne, verjetno je pa še veliko unih, ki sploh ne uspejo, ne, in v bistvu, njegova karijera uničena pri 20 letih, ne? Mm. Se pravi, vprašanje, kaj bi bilo, če bi se on lepo razvil do 23 let, potem pa, ne vem, zadnje leta do 23 let, če bo malo bolj pripravljen že v to, ne? Mogoče dosti jih si tudi pretrenira, dosti dejavnikov, ne? Kaj pa misliš s tem, da je čisto odvisno od ekipe, kaj jo zbereš? Se pravi, že avtomatsko, če imaš ti njega športnega direktorja, kot te... ko bi rekel, kot je tvojih, nam rekel, rezultatov, ampak kot tvojih želja ne upošteva kaj preveč, a je to tudi lahko uno, da te avtomatsko postavi, ok, ti nimaš nobene dirke na sezono, ki jo boš zbral, pa boš hotel zmagati, ampak imaš sam pač, delaš cel let za druge, ne? Je to težko rečeš, v bistvu vsak ima dirke. Zdaj pa pač tvoj cilj je, da si pač najbolj pripravljen na sezono. Ali? Pa real slej, sej tudi dobri pomočniki se pokažejo, ali? Tako da pač tam so strokovnjaki, ki vse vidijo. Tudi zdaj v današnjem svetu s temi power metri pa to je vse. Si hiter vidi, da si dober, ali ti da? Vse vidijo.
Okay. Da mi povej, preden si začel tako oran kolesar, si imel kakšnega idola v kolesarsku, pa to so bili uni cajti, ki so še zdaj se govori pač o teh ja, kolesarjih. Ja, takrat je bil Pantani je bil tist, mislim, da je večinova, ki smo ga imeli rate, ne? Slonček. Ja, pač bil je nekaj vsevanga, ne? Če njegov stil, vožnje. Čak, Pantani je v bistvu bil glih po Endurainu, ne? Ja. Predtem je bil Endurain, pa je bil Pantani, pa je pa že Lens pršel. Pa Lens pršel. Pa mi si bil še Uler. V bistvu so bila še skup malo pa. Jaz sem v bistvu skos mislil, da si bil ti šprinter. Pa pa sem danes gledal rezultate, je bilo pa dost tako, da si bil nek, ko bi rekel, klasik kolesar, ki lahko zmaga v nekem manjšem šprintu. Zdaj ne vem, sem te prav upisil. Ja, čisti šprinter nisem bil nikoli. Tudi moje številke vatov, pika niso tako visoke, da bi pač lahko šprintal v tistih čisto ravnih, spočitih šprintih. Sem bil pa vedno, rečemo, dober v tistih manjših skupinskih šprintih, ne? No, manjše grupe, tako. Če so bili mečken težji tereni prej, tako. Pa so mečken bili šprinteri zmatrani, na ta način. Ne? Ok. Zdaj mi povej, kjer je bila pa kakšna dirka, ki si jo skos hotel zmagati, pa pa ti še danes tako, jo, če bi takrat v novink sam malo drugače odpeljal, pa bi bil, ne vem, a je kakšna taka, ki razmišljaš? To ni tako zdaj kakšne dirke, da sem bil tam, pa da pa nisem zmagal, ne. Nimam, v bistvu ne gledam nazaj sploh, pač. Skoč. Spominjam se, ja, da mu tako, da nekaj zdaj matralo, to. Kaj pa, a si spomnaš za nazaj, ko si vsak let dobivate nova kolesa, novo opremo, a imaš v spominu kakšen un, ko si res dobil, zdaj pa bajk res tak, ko ga hočeš? Kaj dejstvo je, da kad dirkaš za ekipo, ne voziš glih tega, kar si želiš, ampak voziš tist, ko ti dajo. Se pravi, a si kdaj res uno, da si rekel, wow, fuck, to je pa res to. Ja, ali ste to je bilo enkrat, ko sem bil še na Bledu, sem bil. Takrat mislim, da so bila oba z Vidom Ogrisom, on je bil tudi takrat na Bledu, sva dobila, takrat je bil čist nov Pinarello Prince. Aha. Takrat smo ga šli, se spomnim, ga je šel klub iskat, mislim, da nekam v Italijo, kle, Prgorica, Čuka je bil, Čupomo, nekaj tam. Tisti kolo je bil, ki je bil top, ne? Mi smo bili pa, mislim, da mlajši mladin. Sve ne bil, Prince je bil Paris. Ne, Prince je bil. Prince po moj, je bil Prince. Prince je bil, prvi Prince, ki je prišel. To je bil un let, ki je to bil kaj, 2009. Ali ne, to bil po moj glih par let prej. Ja, to je bil prej. Par let, ja. Kaj Valverde je bil kdaj španski? 2007. A je bil samo enkrat. Mislim, da sam enkrat Velte zmagal, ne vem. Kar se Velte tiče, mislim, da je bilo sam enkrat. Dej, se pravi, kakšna je bila največja razlika, ko si prišel tu iz, bo rekla, iz semi-profi na profi vode, a pa kakšne so največje razlike, to me bolj zanima v klubih. Se pravi, a opaziš v klubu, da si zdaj ti pa prišel tu na višji nivo? Ja, klub se pozna ful. Klubu je največja razlika v samo klubu, v sami organizaciji in v vseh stvarih. Tle pač se vidi, da je pač finančno veliko močneje, vse skupno. Pač to se vidi na vsakemu koraku, klub, World Tour ali pa kontinentalne ekipe. Mislim, ja, sam mislim, šel jaz malo kontinentalne, pač sej to bolj družinsko, pa prijeta, ne? Aha. Sam, ni to tako, kakor je tam na nivoju, ne? Okay. Pač je vse, pač kolesar ima vse, zdaj pa. Ja, mislim, to je tako, od prehrane, vse, masaže. Vse. Ni da nije. Pa je, mislim, a pa je kjera stvar, ki si jo, ki si šel nazaj v World Tour ekipo,
da si v bistvu pogrešal iz ProTura, ali je pač vse ti bilo boljše v World Touru? Ne, tako kot sem rekel, pač te ekipe majhne so, so luštne, pa imaš lepe spomine na te ekipe, ki je bolj vse kot družinsko. Ne? Je pa res, da pač, kar se je pač naredil Bahrajn, je bilo pa tudi za nas Slovence nekaj pač, posebenega. Ne? Ne, ker se je bilo pač, pol Slovencov noter. Ja. Se lahko v slovenščini pogovarjali. Vsi smo se poznali, v bistvu, vsi smo bili pač, je pač fajn, tu, da imamo tako ekipo. Ne? Pa sedi se tudi, si se kar dober tudi italijansk naučil, ko si bil v samim Italijani. Sem bil prisiljen. Ja, mislim, ja. Če, če ne drugega, je že, že to ful dober, ko poleg tega, da si vozil bajk, si še, si še, še italijanščino naučil. A oni spoh kaj, so se trudili, da bi govorili italijanščino? Ne, ne, v tistih časih so bili italijan pa angliščina skregana čest. Zdaj, zdaj se vidi, da ni več, kolesar so je bil včasih italijanca. Kamorkoli, kjerokoli ekipo spošel, so bili sami italijani. Spravo je bil posod, ampak zdaj pa morajo italijani tudi začeti malo angliško govoriti. Kako pa, se pravi, zdaj, ko zdaj voziš v Dubaju, pa ti si v bistvu še vedno kolesar, ali si v bistvu tudi nek način, ne vem, mentor slash trener unim kolesarjem, ker to, rečemo, oni niso na, na nivoju tako, kot si ti, ali jaz si ne predstavljam, kakšen je dirkanje v Dubaju. Ja, v bistvu jaz dol dirkan še kar, ja, pač, kot se rekel, pač pomagam jim, oni imajo po domače še pojma v športnem življenju, pač. Prvo let, ko sem bil, to je bilo katastrofa, to zamujen na treninge, to pridejo, ne pridejo, ne napišejo, ga čakaš, se ne jav, ali prije 15 minut, ko zna, ali da sred treninga kliče, se on zdaj z avto pel na trening. Tam je pa tako, več ali manj kolesa propeljajo z kluba okay. Na trening. Vrkan zdaj ta kolo da, če ne ga niče ni povejo, da ga ne bo. Ne? Tako, pač velik je ena hmotan, ker tam ni štartaš v doma, ne moraš iti na kolesarsko stezo, ne moraš iti v doma na kolo. Ne? Pač v Dubaji imaš kolesarske steze, da ja? Trenira. Okay. Ker je pač prenavaren na glavnih cestah. Aha, ok, se pravi, se na glavnih cestah se ni šans, da se voziš. Za vikend greš lahko, ki manj prometa. Ampak okay. Ne zdaj, da kar greš povsod. Ne? Pač mečkan ven, tako ne. Okay. Se pravi, mora, da prav biti... center Dubaja, greš pa greš v puščavo, na to kolesarsko, ki 150, ko lahko narediš. Ne? Pač, okay. Pač različne, veliko krogov imaš noter. Ne? Ali pa imaš mesten krog, se pravi, v centru, imaš 10 km krog. In jih lahko tam se. In taj, pač 20. Ja, to največ uporabljajo, zato ker je pač v centru. Tudi dol je ogromno rekreačev, ogromno. Okay. In vemo, da je tam vroče. Ne? Spravo, ja. Ali trenirajo zjutraj, ali trenirajo zvečer. In okay. Ta je osvetljena ne? V centru. Aha. In grejo lahko. Spravo, oni grejo lahko pred šihtem, se tam stoširajo, pa grejo na šihta. Ne? Okay. Ali pa zvečer, po šihtu pridejo. Se pravi, ni noben od teh fantov, da bi v bistvu bil samo kolesar in da bi se pač temu posvetil in da bi, rečemo, da nima še šihta zran. V bistvu, veliki študentov še, ne? Uh-huh. Prav, vsi te do 23 let so pač še študenti, ampak pač elit, pa so, ne? Se pravi, naš klub, Šabab, pa ima še Abu Dhabi klub, ki spada pod UAE. Pa ne vem, zakaj ne naredijo kontinentalno, ne? Ker bi bilo zelo dobrodošlo za domačine tam, ne? Da so delali v Kolumbiji. Je pa, oni imajo pa dobre tako, pač lahko pač ne delaš, pač dirkaš samo. Ne? Aha, okej. Okay. Ja, ampak ni pa spet zdaj tako, ne?
Pa imajo pač osebje sam njihovo, ali so tudi kakšni, rečemo, Evropejci, ali pa nekdo, ki se malo bolj ja, spozna pač, na ta nivo? Tam so zdaj mečken umiljeno, no, ker drugače, tudi jaz sem s predsednikom govoril, to ni, rečemo, ni bilo sploh, ni bilo smiselno, da oni zdaj, predvsem amaterski klubi, so začeli voziti tem z Maroka kolesarje, so poceni. Okay. Pa veliko boljši, kaj domačini dole. Aha. Pač oni to že delajo leta in leta, ne? Kolesari. Pa tudi imamo Maroko, imajo kolesari, ne? Pač mečkam bolj na nivoju, kar pa okay. Emirati. In je bilo njim lažje pripeljati, ne vem, 5-6 eur Maročanov za ta denar, kakor pa lokalcem dati. Ne? Kar pa spet ni bilo dobro za njihovo kolesarstvo. Ne? Tako da so zdaj umijili. Mislim, da je en kolesar iz tujine na ekipo, ali? Stali mora biti pa lokalci. Kako bo pač to pol spoh poteka, če se unim ne da na treninge hoditi, pa če malo po svoje dela? Ne, sej drugač. Imaš unik, ki trenirajo, pa unik malo zabušavajo. To je vedno tako, ali? Ampak problem je tam, ker tudi plače niso, za te fante plače niso, so samo kadar je kolesarska sezona. Okay. Polk je konc sezone, oni v bistvu 3 mesece ne delajo nič. Kdaj pa poteka kolesarska sezona tam? Začne se zdaj septembra pa do aprila. Se pa dlje cajta, pa še ja, sezona, maj, juni, julij, avgust, 4 mesece v bistvu so... Ja, 4 mesece, ja, v bistvu pa začnejo trenirati, ne, 1 mesec prej. Ja, ok, sam, dobijo že plačan, ko trenira. Ja, ja. Aha, ok. Ja. Aha, 1 mesec prej začne trenirati. Ja, ja, ja. Dobar. Določen je. Imaš pa tam ta national team, ki je, ja? Ta državna reprezentanca. Oni so pa bolj organizirani, ne? Pa okay. Bolj profesionalni. Oni pa tudi medalje dobivajo na teh njihovih arabskih prvenstvih. Aha. Pa, pa hodijo tudi kaj že v Evropo ali pa na Kitajsk predvsem? Ne, nič. Ne. Okay, se pravi sam... Niso, tako dobro pa niso. Ha? Mislim, tam ene par jih je, ampak bi rabili ekipo. Se pravi, načeloma bi lahko, ne vem, ta top par slovenskih profijev oziroma teh iz Adrije, rečemo, ali pa mladincev, kakšnih, ki so bili pa rogu, ko so bili dobri, bi šli lahko moti. Bi šli dolje, no. Ok. Ne, tako, zanimiv, ka pač, ja. Narja, pač tam je neki, ne? Za ja, problem je tudi, klube? Rečemo, ok, naš klub, v našem klubu ne moreš neki veliko narediti, ker to je pač, ni klub samo kolesarski klub, prav je klub, vseh športov. Pravimo je fuzbal. Kada bi šport Ljubljana dal pod okrilje ali pa kvalitare. Ja, in bi čisto vse noter dal. Spravo vsi športi so, od ping-ponga, tenisa, vse oni igrajo. Se pravi, ni tu gnarja zdaj za kolesarstvo, pač oni morajo vse športe. Vajte, fuzbal je top. Rečmo je na Abu Dhabi, ki je pa pod okriljem UAE ekipe. Oni se pa lahko to malo bolj lote. Ok. Samo... Ne vidim jaz ljudi, ki vodijo tam, da so na pravi poziciji. Sam nič ne moreš, ne? Tam tako je, veš. Še oni so tudi pripeljali enega profija, ki so ga dobili. A zastavaš? Okay. Že kle narediš napako, ne? Ker veš, da vsi te domačini ta prto zvohajo. Ne? Da je 4 leta ni dirkal, a zastavaš? Ček, pa ti... Zdaj v bistvu dol dirkaš, pa tudi te fante tudi kaj treniraš, ali v bistvu... Ne, mi imamo trenerja, ki se pravi, ena dva so dva trenerja, en je zadolžen za ta mlade, en pa za under 23, ne, se pravi, do 23 let. Koliko se pa razlikuje, kaj, ne vem, če so tep napisali plan, koliko se kaj razlikuje? Ne, jaz, tega... ne, jaz treniram sam. Aha, prav okay. Ni, se pravi, članski kolesari in mi nimamo... Če hočeš, ja, če nočeš, pa ne, no. Aha. Ni nesle, sploh jih ne sledim. Sem pa tja tudi ene, 2-3 kolesarje, tudi jaz treniram, tako da. Ok. Ja. Kak, daj mi malo povej, ker to vem, da bo ljudi najbolj zanimalo. Kakšni so v bistvu to treningi?
lahko opišeš malo, ne vem, koliko na teden, kakšni so intervali, ali pa mogoče kakšen je v začetku sezone, ne vem, če bi si naredil cikl 4 mesecev, rečemo, da imaš ta četrt mesec je una, ta glavna dirka, ki pač hočeš biti dober. Kakšni so to, mislim, kako se začnejo treningi? Si tako bolj nasplošno, da bo folk, da bo ljudi zastopili, ne rabeš zdaj točnih vatov, ampak... Ne, sej ni skrivnosti, ampak rečemo letošnjo sezono, lansko sezono sam rečemo celo preživo doje, ne? Se pravi, konc sezone, se pravi april, maja sem počil, počil, pač... Je bila zame off sezona, ja. Tako ki je bila, rečemo, ki je bil profi, off sezona, ne vem, konc oktobra, novembra, ja. Je bil tam april, maja, ne? Pa pa kle narediš dobro bazo lahko, ker imaš poletje, ne? Prav jaz prijem domov, ne? Čez ja. 3 mesece, ne? Prav juni, julij, avgust, prav narediš dobro bazo, dol pa, dol ne moreš trenirati 4, 5, 6 ur, ne? Lahko bo zim, ampak ne rabaš, ja. Rečemo dirke, letošnji koledar je bil narejen tako, da je bila vsak vikend dirka, se pravi, to oni imajo federation, se pravi, nacionalen prvenstvo, ki je sestavljen iz dirk od zveze. In te dirke so ena na teden, če reprezentanca nima nobenih obveznosti izven države. Ne? In imaš enkrat na teden dirko, ampak to so dirke, se pravi, zdaj bomo začeli, v septembru začne 60 km, ker je 40 stopinj, zjutraj štart ob 6, ne? Pol prešoltaš na 80 oktobra, novembra greš na 100, pa greš na 120, pa imaš mogoče kakšno 150, 120, 100, pa spet 80. Pa je pa konc sezone. Okay. Ampak dirke so načeloma vsak vikend. Glede treningov je pa totalno vse drugače. Ne? Prvič, dirke so enodnevne, ok, imamo kakšno etapno, ampak to je UCI, ta charge tour letos bila. Trenira se bolj intenzivno, pač intervale lahko delaš samo po ravnini večerno, tako da malo prilagajaš. Pa kratki treningi so, se pravi, tam distanca, že če 3 ure narediš, že narediš distanca, ne? Vse ostalo treniraš 2 ure. Okay. Ja. Omenil si, da začneš z bazičnim treningom, daj povej, kva to sploh je. Kaj ja, to pomeni v praksi? V bistvu, ti prideš v bistvu iz pauze, ne? Se pravi, iz dopusta, ja, iz off sezone, ne? Se pravi, ne moreš ti začeti trenirati, tako je, ne vem, prak, zona 4, zona 3, ja. Zastopiš. Prav, začneš počas, začneš mogoče tam, večinoma časa preživiš v coni 2, ne? Pa, intervale pa itak delaš tam, zona 2, visoka, trojka, nizka, pa zmeraj mečkam bolj stopnuješ, ne? Okay. Jaz ponovat do nekje do avgusta, se kar izogibam nekam orang naporama, ne? Vrnemo se še malo nazaj, zato da bo ljudje, kakšni ne vejo, kaj cona 2, nizka trojka, to, a veš. Se pravi, bazičen trening pomeni, da so to praktičen, da se voziš, spremljaš puls oziroma vate balkane, ja, in se voziš glede na podlagi, koliko imaš ti ta, zdaj mi pa pomagi. Prak, kaj si, ne? Ja, imaš prak. Angliške FTP, ja. In ko si to zračunaš, v bistvu se praktično zdaj ti števci že sami od sebe že skoraj da ne zračunajo, tako da nimaš prav velik dela. Ne, imaš razne programe. Ja. Tako da in je to, rečemo, če imaš ta FTP okrog 300, je cona 2 boglih okrog kaj, da je spol že 200 vatov, po moje še ne, ne? Ja, glih, še ne po moje. Ja. Se pravi, sam toliko, da bojo vedeli, se pravi, cona 3 je pol, reče, da okrog 200 do 230, tem, pol 4, 5, 6, 7 imaš, ne? Ja. Ja. 7 je že... Ni urobno. Ja, bruhaš. Ja. Oziroma 7 je v bistvu šprint, večinoma ja, so te, ki bruhaš, so tam bolj petka, zato, ki moraš dlje cajta držati, ne? Ja. To te v bistvu bolj uničku, kar pa... Ja.
Okay, se pravi, bazičen je na začetku, koliko časa, se pravi, en mesec, dva meseca? Odvisno, ne, koliko imaš časa, ano. Čeprav fajn ga je narediti, ker rečemo, lan sem jaz pri sebi videl, ker sem bil pač totalno brez obveznosti klele in sem lepo treniral, se pravi, nobenih dirk, skozi imaš dober vreme in mi v bistvu celo sezono držala, no, Dubaj. Sicer sem bil na konc. Gotov. Gotov, ampak pač enostavno nisem v časa poči dol v Dubaj. Se pravi, nisem si mogel vzeti zdaj pa enega tedna frej, pa imam bez lepo tri tedne brez dirka. No? Uh-huh. Pač tega ni. No? Ok. Se pravi, baza, da si vzameš čas za bazo, kaj to pomeni? Da imaš dva meseca, je že zelo pač, veliko? Ali... Ja, dva meseca je že. Če imaš to čas, je že so. Ok. Se pravi, smo jo zimo, ne, morajo po zim to delati. Ja. Preden gremo na... Preden se dobro vreme začne. Se pravi, je v bistvu čeprav, baza... Za amaterje imajo časa več kot dva. In imajo dirk kukor profi. Ne? Ja, imajo ših. Ja, imajo ših, ja. Ok, se pravi, si začneš z bazo, to imava že v bistvu dva meseca od štirih dava že stran. Se pravi, kam imaš pol, pogreš na te intervale, ki so daljši, pa ne tako intenzivni, ne? Ja, v bistvu ti daljše intervale lahko že v bazi delaš, ne? Pač lahko delaš dolge intervale, ne? Pač na nižjemu... Ja. Ni ne moraš to delati na zoni 4, ne? Ja, ja, ja. Delaš na nižjih, ne? Ja. Prav, kle ni benga problema. Jaz drugač pol nič, kaj preveč ne kompliciram... Kaj enka dobra baza, se pravi, kaj enka dobra dvojka, trojka narejena, pa jaz ne kompliciram več, ne? Potem sekamo petko, ne? V domači rečer. No daj, upiš vse približen, da bomo zastopili, kaj, kakšen je to, rečemo, en trening, sem to, da bo približen, da bo enega jaz rečemo za rečemo trojko, čist drugačen trening tle, kot rečemo enka je tle. Ja. Kakor enki dol v Dubaju, ena? Ne, pa se ni... Jaz v bistvu trojke v Dubaju ne rabim nič. Okay. Kle pa rabiš ful zaradi klencov, ena? Sprav, kle moš okay. Mi dobro trojko, ena? Okay. Rečmo, jaz si v Dubaju ne rabim. Ti jaz rabim dobro petko, pa dobro dvojko. Da se regeneriram in to je to, ena? In jaz dol... Jaz veliko delam dol teh enominutnih intervalov, ena? Jaz jih naredim, ne vem. Tudi 10-12 na treninga, ne? Ko imaš pa pauze, pol to misli? Minuta? Ne, ali... ne, tu si jaz vzamem pauzo, ful. Se pravi, da si v bistvu spet malo bolj spočit, ja, da, pač, ja. Da se počutiš, da ga narediš, ne? Ok. Te so ful vredni dole, ne? Pa razni te intervali izmenjavo ritma po ravnin tudi pač veliko dajo, pa tudi dol je ful pomemben, da skozi malo meneš prenose, ne? Isto tle je pomemben na klanc, ne? Prav moraš biti dober na 60 obratov, na 70, pa na 90. Sprav v bistvu hočeš povedati, da imaš treninge prilagojene glede na dirke, ki pač so. Ja, glede tudi na teren, ki je cilj. Ja, če bi, rečemo, vozil trenutno v Evropi, bi najbrž imel... Malo drugač možno se skakaj. Ok, dobro. Se pravi, baza, intervali, pa pol intervali do, pač, čisto odvisen, rečemo, od... Ja, jaz ponovat naredim dva na teden, ne? Rečemo, dva na teden, da sta, da gremo štirko, petko. Jaz sem, ok, ti imaš dirke pol tudi v mestu, ja, pa... Ja, dirka je ena. Ok. Ja. Aha, ena dirka na teden je dirka, ne? Ja. Kako pa... Spravi, še vsem dva naredim, ne? Spravi, tri z dirko vred, ne? Mislim, to že... Ja, ostalo pa ni neki tako oranka, ne? Ja, ne, pa se meni misli, če kar poronim dol, ni, ok, klanci so, včasih se zapeljam tam eno uro pa po strana, ne? Da malo moči naredim, ampak drugač pa probam izkoristiti malo veter pa to, pa takrat naredim neki moči, ampak to bo vse bolj tako na niš. E, kako pa, a teli tvoji, ki so v ekipi skup, na podoben princip trenirajo, mislim, vidiš kakšenega, da je rečemo močen, da bi lahko tudi se kaj boljš vozil, ali so to bolj... Ne, dol je, jaz sem videl ene par talentov dol, dobrih, ne?
je težka, veš, niso prvič ni pri meni v klubu, pravi, ne morem enemu pomagati z drugega kluba. Drugič pa so malo tako, veš, ki je resen, je dober, a ne? Pa ni resen, pa se pa kar zgubijo, a veš. Kar zgine za en mesec. Sploh ne veš, kaj niti na dirko ne pridejo, a veš. Dol je to tako. Okej, dobro, ja, Drugač pa tega je. vsekakor so talenti, ki bi bili lahko dobri, a. Kaj lahko rečemo, tam imajo enega kolesarja Mirza, ki je v UAE ekipi zaradi. Ki je pač najboljši UAE kolesar, a. Zdaj dirka pa bolj malo. Zdaj ne more končati, ampak tako. So pa kolesarji, ki bi bili lahko boljši, kot on, a ne. Okej, se pravi, imajo nek potencial, če bi Tako, ja. se odločili, da zdaj bomo pa mi štartali Tako. kolesarstvo kot nek nacionalen šport in akcija. Ja. Sam Pa mogel tudi bi se. on bi se mogel odločiti, se pravi, sam kolesar sam, a Pa ja, pa se to, da ne. bi šlo iz Veš. danes na jutri, tako ne gre, ne. Se že v Sloveniji, da to taj traja. Dol se samo manjka narediti neko ekipo, ki bo samo kolesarska ekipa, a ne. Pa ko imela dober osebje z nekim ciljem, a ne. Ne za promocijo kolesarstva, to ne rabiš, da. Ti rabiš za gradnjo kolesarjev, a ne, cilj. Ne, valjda. A. Mislim, se jaz spomnim, če gledam pri nas, koliko cajta je trajalo, da so zdaj ti dobri, oziroma ste bili dobri, ker jaz sem šel tako 15 let sem bil star, ko sem za Rog začel trenirati, ko sem takrat za Gorca, pač malo Ja. je oči rekel, da je dobro, da pač da ne probam, ne. Jaz pač meni cestno v unih cajtih, ma ni šans, meni ni bilo pobrite noge, lajkra, ovo, meni je sam rekel, ni šans to. In pa sem šel, pa sem takrat se po moje najbolj špelil tudi z Gorcem, pa gledaj, da to ni bilo za ta cross country, ampak je bilo za four cross, downhill in čist disciplina, ki bi rekel, nima veze, ampak sem se peljal takrat zihar najboljši zaradi energije. Ne? In se spomnim, da edini kriterij, ki sem ga odpeljal, je bil v Šenčurju in si ti takrat se mi zdi, da prav zmagal, če se ne Je motim. možen, Ker je bilo, mislim, da ne vem, koliko sprintov si dobil, pa ja. Ja, verjetno, saj nisem sam ne, enkrat, to je ja. bilo koliko, 20 let. Po moje, da je bilo, ja, 20 let nazaj, še več, 22 let nazaj. Tako da, če gledaš, kdaj so zdaj Slovenci dejansko, tako da se po celem svetu govori o tem, ne? In to v bistvu kar trajalo, ker že takrat je bilo, pa takrat so bili boljši pogoji v klubih, kot so danes. Ja. Ker vem, jaz sem prišel v klub, jaz sem dobil kolo, sem dobil vso opremo, pač ni da ni, une čokoladke, energy bare, to, pač vse, to je bilo še na treningih si dobil, zdajle, kakor jaz poslušam, kdaj zmanjka tega že sredi sezone. In si mora sami pol kupiti, ne. Pač se ne vem, kako je v vseh klubih, ampak vem, da za določene te slovenske pa so, da rečemo, tamali dobri, ne. Sej ni po moje problem samo v Sloveniji, v teh tamalih klubih, zdaj, veš, zaradi te korone pa to. Sej po moje v vseh klubih malo ustavili to se skrbiš. Težje je, ne. Sploh v časih so mogli to vsi PCR teste dela, dirk ni bilo, ne. Ne, Pa pa se jaz ti govorim majhni še klubi so težko pred dirke korono. dobili, ne, pa to. Mislim, v Sloveniji vem, da je bilo že pred korono tako. Ne. Tudi še fantje, ki so bili za reprezentanco, so si mogli sami kupovati, ko so šli na dirke v tujino. Ja. Si tako da pač dosti žalostno. Ja. Ampak ja, upamo, da bojo pri zvezi kaj počasi spremenili. Ne bojo mogli. Ja. Ej, kako pa to, da se nisi odločil, da bi pa mogoče v Sloveniji še zaključil kariero oziroma. Se še nisem zaključil. No ja, pač tako, ker zdaj si. Ne, ne vem, dobil sem šanso dol, pač. Tako je nanesel takrat, ne. Nisem sploh razmišljal nič o tem, a. Aha, so Pač ti v tako je bistvu oni ti prišlo, dol sem ponudili. šel, dol je bila ena dirka od Šejka in smo dol šli, dirkali, pa pogodba prišla. Sploh nisem nič razmišljal. Ja. Ej,
Zadnje par let si dirkal v bistvu še s kolesom od bivše ekipe, zdaj si dobil pa nov bajk. In, a je to neka dodatna življenje, dodatna je, moč, ki dobiš pod nogami? Seveda, ja. Aš povedal, kjer bajk imaš? Specialized, eno sej. Kdor me zasleduje, ve, eno. Ok. SL7, eno, ta novoga. Novo dure, jaz. Pa lej, nam rekel, da je bila Merida slab kolo, delač od tega. Ja. Jaz sem ga mu ful rad, ful sem bil navezan na ta kolo, eno. Tudi to prvo, ko so mi rekli, aha, kolo, boš to bo, izber si, sem bil kar malo tako, kolo bom mogel imel. Pa pol ok na konc, ampak pač po 3 letih je bil pač tudi kolo zmatra. Sprav, sem ga zamenil, prvi dan sem čutil pač to odzivnost tega kolesa, pač noro. Se po moje, na karkoli drugega bi šel, ko bi bilo novo, bi najbrž tako rekel, to pa je razlika. Ja, zato ki bi un strz, ne zato. Ja, se pravim, zaradi tega, ki bi utrujen material. Tako, ki bi utrujen, ja. In kaj na kolesu, ki ti ni najbolj všeč, kaj ki bi zamenil, ali ti je vse top? Ne, zaenkrat ta neka nova Shimano mi še ni nekaj prepričal. Te ročke se ne moram nekako navajati, take veliki so mi, pa to. Tako da, pravim čas zdaj le. Okay. Ostalo vam pa vse isto. Aha, ja. Ne, bajk zgleda top. Ej, midva sva se kakšen let nazaj, danes smo glih objavili na našem Instagram profilu en zelo lušten video, ko si ti šel na Zelenico. Zelenica, to je nad Bledom, ena taka pot, da jaz, ko sem te šel... No. Žirovnce, ma to je Bled, sej, bliz. Skratka, ko sva šla, se moram jaz zahvaliti še tvojemu očetu, ki mi je posodil e-bike, ker jaz sem, ok, reza sem imel un ruzak skoraj 10 kil teža gor, ki sem imel vso video premo noter, ampak tja gor, pr les, pa sem imel fulija e-bike, pa sem jaz stopil dol po moje večkrat kot ti, in ti si šel pa z grevlom. Se pravi, kle sem jaz po moje prvič tako, da sem videl uno razliko med rekreativcem, pa jaz sem daleč podpovprečen rekreativc, pa mislim, da tudi, če šli kakšni naši top rekreativci, če ne drugega, že nimajo unega tehničnega znanja, ki greš iz specialke na gorca, greva. Je tam gor, jih hočem videti, koliko jih bo z grevlem prišlo. Ja. Ne z mountain bike, ja. z grevlem. Se že z mountain bike, ja. Če mene vprašaš... Že... 40 gora, ne šajbo. Ja. Že z gorcem, jaz, ko sem videl un tvoj prostajan razmer, sem rekel, fuck, svaka ti čast. Ampak ne samo to, da si gor pršel. Ti si še dol pršel, tako, men bi po moje roke odpadle. Ja. Ko un klanco, ki vsi, ki poznate, Zelenico iz Završenca gor, če še niste bili, pejte sprobat, vzemte si cel dan cajta. Ker je noro lepo gor. Ja, ker gor je pa hodo. Mogoče ta video si poglejte, ko so ga naredila, pa loha, ja, na našem kanalu ga ni, na mojemu bivšem kanalu je video. Skratka, poglejte si video gor, ja bom dal še kakšno slikco gor, mogoče še kakšen video jutri vržen gor, ampak je ful lepo. Tako, če imate punco kot kolesar oziroma punca, če imaš fanta, pejta skup. Bo ta pripravljena, da bo ta trpela, ampak gor je pa res hod. Aj gor, una koča je to odprt, pa tudi kaj lahko kupaš, ali je... Aj, se imajo spodi, tam, ko so šla. Jaz nisem sicer enkoli ustavil noter, ampak ja, po moje je, za jed, za pivo. Tam, ko so pri kamnolomu, pol, ko so bila tam. Ja, gor ne. Ja, ne una ta mala. Žičenca, tudi ne je odprta, tam ta prva, ne vem, ko se ji reče. Skratka, hudo, pa po moje med vikendom je malo hudič zaradi peščcev, ne? Ja, se je v bistvu skozi makadanska pot gor, ne? Ja, mislim, ja, sem malo je annoying, če je ful sprehajalcev. Ne, oni grejo večinoma pobližencev, pa peš pot. Ok. Jaz se ga ne srečam, vam kol načeli. Sem bil glik zadnjo, pa, ne? Lahko greva pa še čez dole, ne, na drugo stran, na Ljubelje, ne? Ja, ja, ja. Ej,
Kako si pa zadovoljen samim greval kolesarstvom, da malo prešaltava iz tekmovanja? Ja, jaz ga imam ful rad, ne vem. Če bi mogel sam za kolo kupat, ne vem, če ne bi grevla kupat. Ne bi šel na cesto. Ja. Ne vem, zdi se mi nekako, lahko veš po cest, lahko veš pa tudi izven ceste, ne vem. So malo odmakneš v mir, sploh zdaj, ki je katastrofa na cesta. Pa, ne vem, jaz, ko se vozim vsak dan... Ja, pa je poletje. Sem že navajen. Ne, tako, ko vem, da si lan, ko se pogovarjala, si rekel, da si bil čist navdušen. Ker lan si ga, po mojo, takrat, koliko si ga imel? Košen mesec? Ja, ne velik, ja. Lan sem ga dobil, v bistvu. Sem ga letos, rečemo, v Dubaju ful pogrešil. Rečemo, na gorca sploh ne grem več v Sloveniji. Okam kol nisem bil nek... Ne, gorski kolesar. Gorski kolesar ali pa kakšen hud downhiller. Ne. Se večkrat polomil, kakor pa preživel. Mislim, sam imaš te tehniko, zihar imaš, glede na to, da sem te jaz videl, kam si prilezel, ka tehniko imaš, če jo imaš za gor, jo imaš po moje tudi za dol. Okej, nimaš zdaj... Ja, dokar sto bedre gume na... Ja. Na terenu je v redu. Ja, če so pa enkrat uni dropi pa skoki, to pa nekaj. Ja. Tumač. Ne, se mislim, pri tebi, tako že, z vso to upremo, ko jo imaš na grevlu, pa prestalne razmerje, ko ga imaš, to po moje, ti bi se lahko, tako komod bi šel lahko na rundo, pa bi se vozil z vsemi unimi tudi po cest s tem bajkom. Ja, tam do ene, 52 se jaz pilem z lahkoto, mislim z lahkoto, pač lahko gremo, ja. Da lahko dolgo držimo, no? Več pa problem. Kjera ti pa najboljša runda, kar se tiče za gravel bike? Da gravel. Ti iščeš starter, mislim, ti povej. Če preko pač zdaj gravel, da iščemo gravel poti, se pravi makadam, grem najrajš na Jelovco gor. Uh-huh. Pravi, čez Jelovco na Obohen. Okay. Pa na Oskovenco, se pravi na Pokljuko gor, pa dol. Tako da kilometra? Ma, skupaj jih pride, ne 80 dobrih po moje. Pa koliko je pa tega, od tega dejansko gravel poti, koliko je pa ceste? Ne, cesto imaš v bistvu samo spust, sprav oni, ki poznajo Soško planino, ja. Iz Bohinja gor, uh-huh. Sprav imaš spust po cesti dol, ampak brez zadnjih, mislim, da 4 km. Sprav ti prideš v bistvu... Okay. Ko zaviješ desno gor, ti priješ tam naravno. Ja, ja, ja. Prav iz Makadama, da. Okay. Z Jelovce. Pa greš dol v Bohan, sprav v Bistrcu se spustiš, pa pa prečeš čez, malo greš po kolesarsko, mogoče kilometer in greš gor, ne vem, ko se reče, tam čez, in že prideš na, v bistvu, gor na pred Jeriko, pa greš pa mogoče še 2 km po cest, pa si pa že na... Že na Oskovanci. Ne, pa imaš pa Oskovanco, klanca, ne? Ok. Na Pokljuko ga. Tam pa priješ v bistvu zadnji domov v Polnem gor, ja, skozi smo tam. Lepo, okay. Pa gor imaš še koče lahko. To je zame že preveč divje. To je... Ampak lepa ti vra, res. Ja, verjam, tam moraš imeti tudi cajta neki. Ja, moraš imeti. Moraš kar računati, poprečen kolesar bo rabo. 5 ur. Ja. 4-5 ur. Vrede. Ej, da mi boj, večino kolesarjev, ki že dolg časa kolesarte, ima, ko bi rekel, ste bolj kot kamele. Skor nič ne pijete. Kakšen imaš ti ta ritual? Pijemo. Koliko spiješ? Na, rečemo, če greš to turo. Ne, pijemo skos. Koliko spijem, to težko rečem. Mislim, koliko je vroče. Ja. Okay. Čeprav... Zdaj, ki je bilo čez poletje pri nas. En bidon na uro sigurno moš kupiti. Okay. S tem, da imam jaz te velike bidone. Ne po, ampak... 7,5. 7,5, ja. Ok. Si prav enega na... Enega na uro sigurno. Ne? Pa dofilaš, pa... Pa dofilaš, ja. Koliko pa poješ kaj na turo? Če grem tako, da se pač samo pelem. Ja. Tempo. Pa pojem tam ene dve čokolace na uro. Okay. Če pa delam še intervale, pa zamenjam za gele. Okay. Pa pojem ene 2 gela na uro. Okay. Ma mogoče še
kakšno uro, kakšnega več. Kakšnega več, ja. No. To bo definitivno zanimiv za kakšne rekreativce, ja. Ki po moje pojejo glih. Ne, jaz moraš. En gel na 4 ure pa je. Rečmo, jaz v Dubaju, ko treniram, pač nijem dolgih treningov, enostavno je čokolac nijem. Ja. Smo samo gele. In jaz nekak, če delam pač zelo težek trening, siguran gel na vsake 20 minut. Se pravi 3 na uro. Ja. Če delam težek, se pravi siguran 5 gelov na 2 uren trening. Ja. Ok, pa ti si še, da rečemo, uren klahak, se pravi nekdo, kaj teži, kaj pokur še več. Mislim, ok, mogoče zate ne zdi, ampak če gledamo za poprečnega rekreativca, ki ima kar dosti več kil, on bi vsaj toliko mogel, ne? Ja, odvisno spet, koliko hitr se mislim, pelja, ne? Če je za njegov, če je za njega visoko intenzivno, ja, pa da ima... Ja, če je za njega visoko intenzivno, pol... 10 kil več, pa 15... Pol je treba, ne? Ja. Zdaj spet, ko imajo v bidonah, ne? Veš, lahko tudi, ti lahko tudi hidrate spijačo dobiš, ne? Uh-huh. In ti daš kaj vodo, ali imaš ogliko? Mislim, imaš elektrolite. Če delam full tak trening, da je hiter, imam jaz kar v dolu Dubaju vodo večer. Uh-huh. Pa imam pa raj pač gele več pojema. No? Okay. Nekak sem se tako navadil, da mi bolj, kaj dol je vroče, jaz rabim vodo. Ja, ja. Dol rabiš vodo, včasih se mečkem poliješ pa to. Ko pa tudi kaj gledaš na, kaj vem, da te kakrče dobivajo, pa dodajajo sol kar noter, pa ne vem kakšne preparate, sem že vse poslušal po forumih, pa kakšni pol sam na dan maratona Franje jejo magnezijeve tabletke, ker jim bo to baje ful pomagali sam on dan. Ja, on dan ne, moraš jeti. Rečmo jaz, te elektrolite v Dubaju jem skozi. Okay. Prav en tablet na dan, sigurno. Včasih, ko imamo pa kakšne daljše dirke dol, da dol so malo bolj te preparati dragi, ne? Včasih teh tablet nisem mogel tako z lahkoto dobiti. Sem si pa kar spravil 100% džus. Ok. Ananas. Spravil. Sem dal 2/3 džusa, 1/3 vode, pa 2 žlice soli. Ok. Pa sem tišče dan pil. Dobar, to imate vsi neke preparate. Ampak to je ti, zadnji dan prediš pa. Ok. Prvo 2 žlice, kaj? Čajne tamale, žličke? Ja, čajne. Une, kavne. Ne une. Ja. Ta velike za kusniče. Ok. Da, jaz si to ne predstavljam, kakšen mu okus, ampak... Pa se drgač... Nima slab, a? Ne boš ti... Ne boš, tok je... Sok je tok močan, a veš? Aha. Ja, ni ti ne čutiš tok soli. Ni un, zdaj ne. Ja. Koliko pa kaj švicaš ti tako nasplošno? Ja, velik, ja. Velik, oran? Ja, velik, ja. Okay. Dobro, se pravi, si kar... Mislim, si zelo dober povzel, koliko bi mogel piti oziroma tudi jest, kad... Ja, moraš, ja. Vse imaš velik načinov, a veš, da ti dobiš hidrate, sej ni... Ali pa soli, a ne? Ni nujen, da moraš iti kupati zdaj te napitke, a ne? Aha. Kako pa je... Rečmo, zdaj, pa če si imel nek, si bil še v World Tour ekipi, od vseh preparatov, k, se pravi od športne prehrane, ki si jih imel, ok, najbrž predvidevam, da si proteine, po te čokoladke gele, ja. Pa pol, kaj si imel, še kakšne vitamine, a še kaj druzga, ja, ali fol, ja. Vitamine, ja. Še kaj, ko zdaj vem, kakšni še kreatin tudi jemljajo. Jaz tudi jem kreatin. Ok. Pa ga prav tako... Kreatin je, pač po moje si, pač narobe si predstavljajo, vsi mislijo, kreatin te bo napihnil, ne? Okay. Bom se zredil. Ni res, ne? Daleč od tega, ne? Zaradi kreatina se kolesar ne bo zredil, ne? Mogoče v dobu mečke na mišični masi. Sam zdaj spet ne govorimo, kle, ja, neki buma, no? Bo profi, ki dela ja. 150 km. Rečmo, jaz ga jem skos, dol v Dubaju, pa ko ga začnem, jaz ne grem nič gore.
s kilogrami. Mislim, se težko greš, če v bistvu, ko bi rekel, če tok treniraš, tok daš, ko bi rekel, kalorij pokuraš. Ja. Mislim, se, če se hočeš napihan, moraš v bistvu ne deficita imeti, ampak moraš... Sem bo gotov, da s kreatinom, rečemo, tudi ti moji kolesari, ki so ga začel, so ratali veliko bolj eksplozivni. Uh-huh. Se pravi, za šprinte, pa za, ja, ko bi rekel, že stanke treba skočiti. V bistvu kolesar rab moča, kako zameš. Ti imaš tako šajbo, da ti rabaš moč. In kreatin ti pomaga tako ali pa tako. Okay. Nima vezi. Ok, se pravi. Ja. Ok, kreatin, vitamini, elektroliti, gel. Je pa ne narediš tako, kot naredijo fitneseri, neke kure po 10 gramov, pa ne vem pa. Je, sama ni pol tako, da se telo, mislim, da se rabeš telo pol ne, že navad. Kreatinom rabeš čas, ne moreš pričakovati, da boš, ne vem, naredil 3 dni kuro, pa boš ga čutil, ano? Pa zdaj so že kakšni taki z boljšim okusom, kak kreda, ali je še vedno isto? Ne, jaz sem zame ponovat kar čistega, ano? Okay, jaz išem tega kreda. Krea pur, jaz išem, ki je pač najbolj, najbolj čist pa najbolj učinkovito. Se pravi, to daš v vodo, ki se itak ne stopi, pa pol moraš. Znam usta, pa spijem vodo čist, pa je najhitej. Okay. Ja, to je tako, da bi... Da ne kompliciraš, a veš? Jaz se nevala pojti. Usta, pa greh, zanač. Skratka, če ste res orang, če hočete orang trenirati, pol ja, drugač ne tega delati, ni dober. Ne priporočam. Dej, za konci še malo povej, kaj bi pa, ok, zdaj si glih dubu si nov bajk, ki je bliz Sanskega, a bi imel še kjerkoli, če bi imel lahko kjerkoli bajk na svetu zdajle, a bi se odločil, ne, najpa gre najprej na specialko, a bi probil še kjerkoli drug bajk, ali ti je to, kar imaš zdaj sestavljen, to? Probal bi, sigurno bi probal. No, ok, a bi zdaj, če bi ti rekel, ok, zdaj si pa zber kjerkoli bajk, ne vem, zamenaš kipo jutr, pa ti on reče, nima vez za kakšen nar, ti sam povej mi, kjerkoli bi rad imel. Ne, tako ne bi imel, ker sem zdaj pač na temu. Ok. Bi pa rad probal BMC. Ok. Spravo, BMC mi je bil vedno všeč kolo, ne? Pa vsi so ga hvalali, ampak nikoli ga nisem vozil. Aha. Ja. Okay. BMC ja pa res nisem kolo vozil. Tega aero ali bi imel unga bolj lahkega? Oba bi mogel probati, ali? Ja, po moje zate skor bolj aero. Glede na ja, to, da v Dubaj sigurno. Merido, v Dubaj sigurno. Bi ti bil ta... Ja. Ok, kaj pa pr grevlu, a si spoh kaj gledal še kakšne druge grevel bajke? Nisem spoh neč gledal. Sem s tem toliko zadovoljen, da tudi ne razmišljam. Kaj imaš ti za ene feltne, kaj gor? Na grevlu? Ja. Pa imam. Deti Swiss. Deti Swiss. Imam Mune, Jurija 600, ne tako. Ok. Ja. Osnovne, ni neki zdaj presežen. Ja. Sam pa čorang, malo tem baj gume. Ja, ti imaš 27 pa pol, ne? Ja, 27. Pa si šel kdaj na grevel, da bi si dal, ne vem, 29 ne. Oziroma 28 gor? Ne. Ni ne to. Mika? Ne. Rad vidim tako kolo, ki je. Traktor. Se pravi, zdaj, če bi spet menil bike, bi šel spet 3T Exploro, ali bi kaj drugega. Ne, ta barva mi zdaj toliko všeč, da ga ne menil. A veš, da ker je... Ker se mi tako zlije z naravo, da... Ok, ja, mogoče. Mislim, a, jaz, ko sem ga prvič videl... Tako lepo zgleda, da... Meni osebno je bil grd, ko sem ga prvič videl. Pa če je neki poseben bolj, ki ga tako malo gledaš, ne vem, kada bi ti pa rasel k srcu, pa ti pol v redu, ampak prvi pogled meni res ni bil še zdele, kaj jih malo več gledam, mi je en izmed lepših ratov, ampak na začetku, ko sem ga pa prvi šel, sem tako, kje si ti najdu 3T, zdaj zagreval. Jaz sem bil ful skleptičen, ker sem videl to barvo na, imeli so to, pa imeli so eno neko plavo-oranžno. Ja. In tista plava oranža na sliki ful lepo izgledala, ne? Pa vsi so mi govorili, vzem to zeleno, ki ti greš v gmajno. Ja. Boš videl, kako to lepo na slikah, ne? Kako se to lepo izgleda. Ja. Jaz sem bil dolg časa, še ki je kolo prišel v Slovenijo, sem unga klisal, sem rekel, ej,
A je lepa barva, ni lepa barva? Aj še če za zamena, če ni lepa barva. E, to si se prav z njimi, si se ja, ta lepo barva. Ja. Pa pa mišegi to prinesel. Sam je bil pa pojk, sem ga pa dobil, pa se stavil. Pa kada šte je lepo, te gume gor, zdaj, ki mu je lepo rjav roba, ja. To se tako lepo pride. Ne, si, sestavil si ga top, pač tako, saj men je, pač zagreval je idealno, ti imaš lepo še torbice gor, vse je, v bistvu, kaj, ja. Ta prav greval rider. E, a pa si že kaj razmišljal, a si že kaj gledal tudi te dirke zagreval? Ja, nisem to nič razmišljal, ki to vse predolgo. Se ti už to hitrejši čelo. Kačem ti. Kje pa se je v to meni dal 8 ur biti na... A toliko caj to traja? Ja, ne vem, toliko čas, nekaj sam enkrat nekaj bral, da se to dolgo biti. A ja, okej, okay, ne, sem mislil, da ti... Zadnjo zdrinil sem na kolesi, pa rekel, da je bilo tle na bledu Maja neki greval event 3 dni, a koliko čas, se je on zmagal miri. Mhm. Če jaz niti ne vem, kdo je to tako da. To vse malo zamudil, ano. En kolesar je sad. Jaha. Okej. Okay. Ček, to je bil on, kaj gravel, ja, neki ne cycling ten, blade, tako nekaj tega možem, da je. Ok. Da, meni blok, pa sem pač zamudil. Ajde, naslednji let povabite Gregata, plačite mu karto iz Dubaja, pa nazaj pa bo pršel, vam bo reklama naredil. Se ima, ja sem off, tako da. Aja, ja, no. Ni problem. Ne, ko po moje, pač ko, ti, ki si to, mislim, ki dejansko si gravel fan, zakaj pa ne bi probil še tam? Pa tehnično zihar obladaš? Če bi šel probat, ne bi šel, bi bolj vzel to kot avanturo. Pa sej, za gušt greš. Ja, ne bi zdaj šel, da bi zdaj tam pač se z njimi podil. Pa. Mislim, itak ni pri vseh, to pač moj cilj. Ne? Pri vseh profih, ne, tako, ki greste pač, po nebeljko. Glib na bledo, ne, pač domačin, domač teren, ne poznam. Ne, ne pa sej tudi tako, po moje, če bi šel kam v tujino, pa ki bi ti rekel, ok, zdaj smo pa na dirki, bi si, najprej bi si rekel, ma daj, grem za sebo, pa ka bi začel luni, pa bi videl, da si sta prvi, mi bi rekel, a, dober, bom pa še kar sprobil z njimi odpurati. Ne, veš, koliko je dol v Dubaju, imaš ti, ko bi rekel, k maratone v Sloveniji. Mm-hmm. Pač startamo vsi, ne? Ker pač čez fraj tis vikend pač startaš to, ne? Sem tam pa... Se samo odmaknem na konca. Tudi nič ne. Ne moreš in tega vesela vzeti. Ne? Tam imaš veliko teh pač internacional, se pravi angližo, bilo kjerah evropejcev, ki tam delajo, ki kolesarijo, viš pa potem prijene take dirke, pa ne pa se... moreš tam in to vzeti. Ne? Ja, valjda. Ne, pa se jaz nisem rekel, da bi, rečemo, ti na bled šel, pa da bi na bledu zmagal, kaj, ki so, rečemo, slovenski rekreači, ampak da bi šel z kakšno prav greval dirko iz tujine, praktičen je polhan bivših profijev. Mislim, se še Maraton Franjo je zmagal bivši profi, letos. Ja, njega pa res ne zastopam. Ja, pač če jaz tako... Se pa on klele med tem ili pudi... Mislim, med sem tim bilo čist jasno. Tok dosegel v svojem življenju, ja. V kolesarstvu, na turah, v interih, ja. Majce nosil. Ja, mislim... Velikrat se pogovarjamo z mojimi kolegi, kle, z rekreacije, ne? Ja. Se samo smajem. No. Nekaj, jaz se spomnim, ne vem, tudi Maraton Alpe, rečemo, dosti slovenskih profijev, gre odpelati za trening. Zato, ker dejansko je, ali za treninga gre odpelati, ja. Ne vem. Pač dejansko je, se mi zdi, da je toliko zahteven, da pa tudi tam slovenski določeni te rekreativci so, rečemo, kar dosti močni. Sam se vsi odmaknejo na koncu, noben ne... Ja, ti moraš vsem zastopati. Oni te, vsi te, oni so bili nikoli kolesari profi, a ne? Ja. Zakaj jim boš vzel to? Oni trenirajo, oni imajo 3 maratone na let, ko rečem. Ja. Ali pa... Ne, ne, pa rečemo, sej, jaz nočem reči, da bi podperil to, ampak bolj pač vidim iz tega vidika, zakaj bi šel zdaj profi, pač on je to odpelil kot za nek trening. In zakaj bi pol na konc, on, ko pride na črniv za njega, je pač pejte vi naprej, jaz si tak nam šel cilj in to je to. Ja, ne vem, zastopam ga res. Noč mu ne manjka, dober biznis ima tam v Filahu, ok. Ja, ne vem.
Neki ne dobi kle, zdaj, da, preko, da more maraton Franjo zmaga, da ne vem, kdo bo 100 jurjev ali pa kaj. Ne? Ne, res ne zastovam, res. Ne, pa se najbolj še dobil Garmina ali pa nekaj. Ja, ne, pač tako, meni je bilo, jaz, ko sem prišel v cilj, pa sem vprašal, kdo je zmagal, pa tako, ta prijenk mi je nekaj znan. Jaz, ko, čakaj, ni to bivši profi, pa bomo si, ja, tako, what the fuck, ja, kva, zakaj bi šel? Pač, okej, okay. A jaz namreč rekel, jaz si mislim svoje, ampak. Ne, jaz si ne predstavljam. Sej bil skos malo poseben, se jaz sem bil z njem v ekipe. Aha, ja, okay. Ja. Ok, cool. Kdaj se vračaš nazaj v Dubaj? Začet september, ali pa konca augusta, tam enkrat. Baza. Tu dirka se začne, desetega se dirka začne. Desetega septembra. Baza si dobro naredil? Kaj pa? Ne vem, sprašujem. Je to se boj pokazal. Se pravi, čas održal. Načeloma... Ma načeloma treniram, lej. Dobar, lej. Jaz ti želim vse najboljše, upam, da boš. Dobar, čak, kdaj imate pa tisto dirko, to, ko si prej rekel, z UCI-om, ki je v bistvu ta glavna dirka v sezoni? Ne, ta glavna dirka je... Dol, ta glavna je dirka v Čajka. Ok. Pa takrat vem, da letos je bilo še par teh iz Bahrajna, ja. Jih je prišlo, pa... Zato, ker je naša ekipa, se pravi naš klub, ja. Ki je pod okriljem prav šejka Dubaja, ne? Uh-huh. Šejk Muhameda. Šejk Nasr, prav princ Bahrajna, šef ekipe, uh-huh. Je pa uženen hčer. Aha, ok. In... Jaz nimam ekipe, ker moji kolesari zamenjajo ekipo za to dirko. Ker ta dirka ne spada pod... je posebna dirka za šejka. Okay. In oni začnejo delati ekipe, druge ekipe, se pravi šejk Dubaja, šejk Abu Dhabija, se pravi lasnik UAE ekipe, pa Majvuša, on naredi Majvuš ekipo. In takrat oni vzamejo vse te moje kolesarje tja. Aha. S tem, da pa še pripeljajo od kolesarje zune. A leto so imeli neke Italijane pa. Okay. Drugi bo siguran še kakšen od UAE ekipe. Meni je to edina opcija bila, pač, da sem zaprosil za, pač, za pomoč Bahrajna. Ker oni pa, organizatorji pa šejk Mohamed, se pravi šejk Dubaja. To je največja dirka. Ti si pol zmagal, ne? Leto si zmagal, Hajno je zmagal, Hausnik, Lansen je zmagal. Aha, Lansen. Pa je bila pa še ena, ki je bila pa iz Abu Dhabija, ona sem pa jaz zmagal, ja. Sam pa ni bilo polisa. Uh-huh. Sam sem upr dela. Dobar. Nič, mi da se tole zaključila, jaz ti želim vse najboljš, še enkrat bi se povejte, vam je ta setup sploh všeč, aj bolj šun od prej, tole danes sva last minute mogla vse narediti, ker nam je neka kamera, tehnična zadeva, ni delala tako, kot bi mogla, tako da sva na hiter, zato sva tudi zamujala za 10 minut. Še enkrat bi se rad zahvalil Velobaru, Grega Tep, ki si pršel, Velobaru, ki je sponzor podcasta, in to je to. Nič, uživite naslednji teden, bo gost Gorski kolesar en, bote več zvedali, spremljite naš profil, pa bote vedeli ta prav cajt. Tako da to je to. Grega, imaš ti še kaj zapovedati? To je to. To je to. Hvala lepa. Uživite. Čau. Tole.